Spoštovani, spoštljiv pozdrav vam izrekam na današnji žalni slovesnosti v spomin in poklon frankolovskim žrtvam. Na prizorišče prihaja predsednik vlade Republike Slovenije, gospod Marjan Šarec, ki bo k skupnemu grobišču položil venec v spomin frankolovskim žrtvam. Za njim vabimo k polaganju vencev tudi ostale delegacije. To simbolno dejanje bo spremljala častna enota Republike Slovenije. Spoštovani vsi navzoči. Izrekam vam spoštljiv pozdrav na mestu, kjer se je 12. februarja 1945 zgodil eden izmed najhujših nacističnih vojnih zločinov na slovenskem ozemlju med drugo svetovno vojno. Ob današnji priložnosti v naši sredini najprej toplo pozdravljam slavnostnega govornika, predsednika vlade Republike Slovenije, gospoda Marjana Šarca. Poslanca v državnem zboru Republike Slovenije, gospoda Bojana Podkrajška. Župana občine Slovenske Konjice, organizatorice današnje žalne slovesnosti, gospoda Darka Ratajca. Predsednika spominskega društva 100 frankolovskih žrtev na Stranicah, gospoda Emiljana Fjavža. Konjiškega arhidiakona, gospoda Jožeta Vogrina. Župnika župnije Zreče, gospoda Petra Leskovarja. Iskren pozdrav tudi vsem županom, podžupanom in predstavnicam ter predstavnikom občin Celje, Dobrna, Slovenske Konjice, Vitanje, Vojnik, Zreče in Žalec. Pozdrav tudi vsem članicam in članom društva 100 frankolovskih žrtev na Stranicah in svojcem žrtev. Predstavnicam in predstavnikom območnih združenj in krajevnih organizacij Zveze borcev za vrednote 1B Slovenije, predstavnikom Zveze veteranov vojne za Slovenijo, predstavnikom veteranskega društva Sever za celjsko območje, pripadnikom Slovenske vojske in policije, preporščakom ter vsem vam, spoštovane in spoštovani, ki ste se prišli pokloniti spominu na tiste, ki počivajo v teh dveh skupnih grobiščih. Dobrodošli. Poročilo 13. udarne brigade Mirka Bračiča, štabu 14. divizije o zasedi 2. februarja 1945 se glasi. Drugi bataljon je prejel naredbo, da napade s prvo in drugo četo eno manjših kolon na cesti med Frankolovim in Stranicami.
Ob 7:20 zjutraj je pripeljal po cesti v smeri proti Celju en vojaški tovorni avto, kateri je bil takoj napaden. A je še vseeno zaradi zaleta odpeljal približno 100 metrov naprej od zasede, kjer je dobesedno eksplodiral, kajti avto je bil naložen z municijo. Takoj za njim je privozil drugi, bil je napaden z mitraljezi in puškami, kateri je isto tako eksplodiral. Tretji avto te kolone in osebni so bili napadeni kot prva dva samo s to razliko, da je tovorni avto takoj obstal, v tem pridrvel osebni, kateri je hotel tovornega prehiteti, a je bil od našega mitraljeznega ognja dobesedno preluknjan in posadka v njem uničena. Po izjavi civilistov in obveščevalnega centra so bili v osebnem avtomobilu dva generala in krajsfirer iz Celja, Anton Dorfmeister. Vsi trije so bili na mestu mrtvi. Kmalu po napadu je prišel k komandantu varnostne policije in varnostne službe v Mariboru SS Gruppenführer Erwin Rösener in na list papirja zapisal, naj pri mlinu na Frankolovem obesijo 100 talcev. Ker je bilo zapornikov v starem Piskru premalo, po ukazu naj bi namreč obesili zajete partizane z orožjem in funkcionarje osvobodilne fronte, so jih pripeljali tudi iz Maribora in Trbovelj. Zanimivo je, da so se nekateri nemški oficiri izogibali dejanju, saj so dobro vedeli, da gre za vojni zločin. Pa vendar, morija se je pričela 12. februarja, malo pred 8:00 zjutraj in bila končana okoli 2:00 popoldan. Kakor tatovi so se morilci pobrali iz grabna. Promet na cesti Maribor-Celje je bil za civilne osebe zopet prost. Padežnikov voziček, s katerim so vozili mrtve talce v grobova, so pustili ob grobu. Stol, na katerega so stopali talci z zankanjmi na vratu, je obležal pri jablani, kjer je bil obešen zadnji talec. Nihče se ga ni hotel dotakniti. Graben na stranicah se je tistega sivega dne zavil v grozeč molk. Danes stojimo tukaj, ker smo dolžni, spoštovane in spoštovani, varovati spomin na ljudi, ki so jih pred 74 leti na teh jablanah zverinsko pobili nacisti. Opomin, tišina, spomin. Dovolite mi, da k današnji slavnostni besedi povabim predsednika Vlade Republike Slovenije, gospoda Marjana Šarca. Spoštovani visoki gostje, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, prisrčno vas pozdravljam na tem kraju spomina in opomina. 20. stoletje velja v zgodovini človeštva za zelo krvavo stoletje. Proizvedlo je dve svetovni vojni, proizvedlo je tudi mnogo drugih povojnih konfliktov. In žal je zgodovina celotnega človeštva, če gledamo daleč nazaj, zgodovina vojn in ne zgodovina miru. Danes se srečujemo tukaj, da bi se spomnili 100 žrtev, ki so dali svoja življenja praktično na koncu druge svetovne vojne. In to se človeku zdi še toliko bolj nesmiselno. Danes se sprašujemo, kako je možno, da je prihajalo do takih zločinov. Danes se sprašujemo iz toplih naslanjačev, izpred televizijskih ekranov, iz mogoče dopusta na morju ali kje drugje, ko živimo vendarle v miru in drugačnem svetu, danes se sprašujemo, kako je možno, da so se te stvari dogajale. Nekateri so jih še doživeli in tisti nikoli ne bodo pozabili tovrstnih grozot, kajti vojna je ena sama grozota. Vojna nikoli ni prijetna in vojna nikoli ne proizvede prav ničesar dobrega. Vojno je lahko začeti, težko jo je končati, pa tudi ko je končana, pušča brazgotine, rane in trpke spomine še 100 let.
Leta 1945, ko je že vse kazalo, da je tretji rajh skoraj dokončno premagan, da se je Hitlerjeva neumna z današnjega vidika in seveda sploh kakorkoli obrnemo nečloveška in nedoumljiva doktrina, da so drugi narodi manj vredni, da si ne zaslužijo živeti, da sploh je en narod nad vsemi. To je danes, če pomislimo, pravzaprav noro. Hitler, Mussolini in vsi drugi, ki so se imeli za več vredne, končali pa, lahko rečem, tako kot so zaslužili in tako kot so povzročili tudi smrti mnogih. A preden so končali svoja življenja, so povzročili mnoga trpljenja. Dogodek, ki se ga spominjamo danes, bi na hitro lahko tudi primerjali z dogodkom leta 1942 v Pragi, ko so izvedli atentat na Reinharda Heydricha, gauleiterja Češko-Slovaške, in tudi ob njegovi smrti so padla mnoga življenja. Kako grozljivo spoznanje, da je za enega funkcionarja določeno, da mora umreti 100 ljudi. In to ne umreti na kakšen časten način, ampak da so jih pobesili na jablane. Tudi živalim ne delamo tega. In noben narod nima pravice posegati v pravice drugega naroda in v njegovo svobodno življenje. Nacistična ideologija, fašistična v Italiji in drugod po svetu so imele samo en cilj, uničevati druge narode in sebi omogočiti tako imenovani Lebensraum, življenjski prostor, na račun drugih, na račun civilistov, žensk, otrok. Vojake še včasih razumeš, ne moreš pa razumeti tega, da pridejo sredi lepega miru in ti rečejo, da nisi vreden, da bi živel, ker si pač pripadnik nekega drugega naroda. Zato me danes še toliko bolj boli spreobračanje zgodovine, ko nekateri pravijo, zakaj smo se upirali, mar bi počakali, pa bi drugi naredili to namesto nas. Ne, vsak državljan, vsaka državljanka sta dolžna ob takih trenutkih stopiti skupaj in se boriti za svobodo svojega naroda. Zato nikoli ne bomo dopustili, da narodno osvobodilni boj kljub takšnim poskusom postane nevreden. Bil je točno to, kakršno ime nosi. Narodno osvobodilni boj. Z vsemi svojimi napakami in z vsemi tudi svojimi zločini. Ampak kot sem povedal že uvodoma, vojna ni nekaj prijetnega. Vojna iz ljudi dela živali ali še kaj hujšega. In slovenski narodno-osvobodilni boj, ki se je začel leta 1941, je bil vendarle veličastno in častno dejanje za osvoboditev svoje domovine. Kako poje tista pesem? Slovenci kremeniti, le stopimo v korak, da osvobodimo svoj domači prag. In to je bistvo narodno-osvobodilnega boja in tako bi želeli tudi tisti, ki so bili takrat pobešeni na jablanah, eden ustreljen o poskusu bega, tako bi si želeli tudi tisti. Ne predrugačenja zgodovine, temveč njenega sprejemanja z vsemi dobrimi in slabimi lastnostmi. Kljub vsemu, kar se je dogajalo po vojni, tudi po vojni so bile takšne in drugačne zablode. To je treba priznati, kajti ljudje smo ljudje in ljudje delamo takšne in drugačne napake, včasih tudi z mislijo, da bomo naredili nekaj dobrega. A pot v pekel je največkrat tlakovana z dobrimi nameni, tako pravi pregovor. Vendar povojno dogajanje nikakor ne more in nikoli ne bo
uničilo lepega spomina na narodno-osvobodilni boj. Zato ni dilema, ali smrt fašizmu, ali hoditi v cerkev. Oboje je potrebno, kajti tudi vera v svojem bistvu nobena, vera na svetu ne uči slabega. Vera pravi, kdor prime za meč, bo z mečem pokončan in to bo veljalo vedno in povsod. Če smo ljudje, če smo pošteni ljudje, bomo vedno delali za to, da ne bomo sejali razdora, da ne bomo delali sovražnikov v lastnem narodu in to je dolžnost in pravica vseh nas. Danes ta dogodek in mnogi drugi, ki jih obeležujemo skozi celo leto, nas spominjajo in opominjajo. In zaradi tistih, ki so umrli, ne smemo nikoli reči in dopustiti, da bi bilo to zaman. Boriti se za svobodo svojega naroda je častno dejanje, vedno bo častno dejanje in tudi smrt, ki je bila kruta, mora biti nam v spomin. Slovenski narod ni nikoli posegal na tuja ozemlja, nikoli nismo želeli tistega, kar je naše, smo pa vedno branili in vedno bomo branili tisto, v kar verjamemo, to pa je svobodna Slovenija, kjer bodo vsi živeli tako, kot si želijo in se razvijali po svojih željah in da bodo naši otroci živeli v svetu, ki bo spodbujal mir in ne sovraštva. Predrugačenje zgodovine je vedno vodilo v težave in tudi zdaj bo. Zato priznajmo zgodovino in priznajmo si že enkrat, da je narodno-osvobodilni boj edini boj, ki je tudi mednarodno priznan strani zahodnih zaveznikov, ki so nam takrat pomagali. V drugi svetovni vojni je bil narodno-osvobodilni boj tisti, ki nas je potem uvrstil med zmagovalce druge svetovne vojne, čeprav je po vojni povzročal tudi zločine. To smo že zdavnaj priznali, ampak nikoli pa nekateri ne priznajo, da kolaboracija nikjer in nikdar ni sprejemljiva. Nikoli ne moremo reči, saj nas bodo drugi osvobodili. Lahko, da nas bodo, ampak če drugi naredijo nekaj namesto tebe, to ni veliko vredno. Vedno se moraš truditi sam zase, za svoje pravice, kaj ti dal, ti ne bo nihče nič. Ne pozabimo, da je lahko tudi naivnost velika napaka in tudi naivnost lahko vodi v nove težave. Zato ne bodimo naivni. Tudi danes še vedno potrebujemo slovensko vojsko, še vedno potrebujemo domoljubje, še vedno potrebujemo zavedanje, da smo Slovenke in Slovenci in še vedno potrebujemo zavedanje, da če bi spet prišlo do česa takega, da bi spet stopili skupaj in spet bi se borili za svobodno Slovenijo, tako kot smo se leta 1991, ko smo končno dobili svojo državo. Danes jo imamo, ne uničujmo jo vsak dan z nepotrebnimi prepiri in o tem, kdo nosi zvezdo, kdo ne nosi zvezde in tako naprej. Zvezda je bila takrat simbol boja in danes se tega ne da spremeniti, pa če bi jo retuširali 100 in 100-krat. Danes živimo v svobodni državi, v miroljubni državi, državi slovenskega naroda in vseh narodnosti in vsem želimo dobro in vedno bo tako. Če smo domoljubi, ne smemo biti nacionalisti. Nacionalizem in domoljubje ni eno in isto. Domoljubje je ljubezen do svojega naroda in spoštovanje drugih, nacionalizem pa je poveličevanje sebe in zatiranje drugih. Želim vam lep današnji dan s spominom na žrtve, ki so padle in zavedanjem, da so padle za nas. Hvala lepa.
Na tem svetu je bilo, je in bo preveč neumnega gorja. In eden od nepotrebnih, žalostnih dogodkov se je zgodil ravno na tem mestu. Pravzaprav v tem frankolovskem zločinu ne gre za vojno. Ne gre za enakopravno borbo med svetlobo in temo. Gre za vojni zločin, ki se je zgodil kljub Ženevski konvenciji. Neumna usmrtitev stotih domoljubov samo 86 dni pred koncem druge svetovne vojne. Samo nekaj dni je ločevalo teh 100 žrtev, da bi se vrnili k svojim najdražjim in jih imeli radi. Imeli bi radi svoje starše, svoje žene, otroke in vse, kar bi jih v življenju radostilo. Imeli bi radi življenje. In kot je zapisal naš veliki slovenski pesnik Ivan Minati, sicer tudi partizan in častni občan Slovenskih Konjic, nekoga bi preprosto imeli radi, ker nekoga moraš imeti rad. V naslednjih minutah se bomo žrtvam poklonili še s pesmijo in stihi. Pesem danes zveni iz grl moškega pevskega zbora Ivo Štruc iz Slovenskih Konjic na čelu z dirigentom Ivom Kacbekom. Stihe pa bo med nas prinesel domačin David Voh. Jutri gremo v napad, bodo najprej zapeli pevci in potem jim bo David odgovoril z Minatijevim pismom materi iz groba. Pogosto so se namreč bojni pohodi tako končali. Jutri gremo v napad. Pošiljam ti pozdrav. Pod bukvo v grapi ležim in mi je prav. Med korenine sem ujet in čakam, da zasine žarko jutro nad moj temni dom. Se nisem sam. Z menoj na mrtvi straži so še drugi fantje. Kakor sinovi istega očeta smo. Ko se zvečeri, zapojemo skozi prst o domovini
in pojemo, dokler se petelini ne oglase in k jutru zazvoni. Pa z Bogom. In nikar preveč ne joči, mama. Veš, tvoja bol bi me preveč težila in tiho srečo v grobu bi kalila neznosna misel, da si sama, sama. Sedaj pa k besedi vabimo konjiškega arhidiakona, gospoda Jožeta Vogrina, da opravi molitev za vse žrtve. Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom. Predragi gospod premier, dragi prijatelji župani, dragi svojci vseh tukaj pokopanih žrtev zločina. Z našimi dragimi rajnimi smo zmeraj lahko povezani z molitvijo, z blagim spominom na nje, z lepo besedo o njih. Prav je, da jim od časa do časa tudi posvetimo še posebno pozornost in ljubezen ter svetimo pravilom in molitvijo za rajne. Tukaj na prostoru počitka nekako prosimo za nje. Tiste, ki so odšli in Boga že uživajo. Gotovo so še mnogi potrebni naših molitev, naše duhovne pomoči, da bodo mogli v slavo in blaženost neskončno svetega Boga. Za notranjo zbranostjo v duhu, svetem duhu, sodelovanjem v veri in ljubezni pri svetem opravilu, molitve za rajne v Jezusu Kristusu, od rešeniku vseh ljudi izkažemo rajnim našo ljubezen v občestvu svetih. Berilo iz drugega pisma apostola Pavla Korinčanov. Sestre in bratje, če razpada naša šotorna hiša na zemlji, vemo, da imamo Božjo zgradbo, hišo, ki ni narejena z rokami in je večna v nebesih. Vedno smo torej polni zaupanja in vemo, da smo ločeni od Gospoda, dokler smo v telesu. V veri namreč hodimo, ne v gledanju. V tem zaupanju pa rajši želimo, da bi se ločili od telesa in prišli k Gospodu. Zato si tudi prizadevamo, da bi mu bili všeč, naj bomo v telesu ali izven telesa. Vsi se moramo prikazati pred Kristusovim sodnim stolom, da sleherni prejme po tem, kar je v telesu delal, dobro ali hudo. To je Božja beseda. Bogu hvala. Predragi svojci, predragi visoki gostje, bratje in sestre. Vsako človeško bitje se oklepa življenja. Če človeku že vse pobereš, vsaj živeti ga pusti. To je edino, temeljno, nedotakljivo, izhodiščno. Vzeti življenje nima nihče pravice. Obhoteno povzročeni smrti vsakega človeka je tako tudi mene manj, kajti vključen sem v človeštvo. In zato nikdar ne pošilje vpraševat, komu zvon zvoni, tebi zvoni. Tukaj pokopani nam sporočajo, če pšenično zrno ne pade v zemljo in ne umrje, ostane samo, ostane brez sadu. Le tisto, ki pade v zemljo in tam umre, rodi obilo sadu. Kdor zna umreti, ne zna biti sužen. Mi smo vsi seme za boljši čas, mi vsi smo zrnje za boljši kruh,
iz naših razbitih kosti že raste pšenični klas. Preprosti straničani so na te grobove postavili križ. Enostaven, iztesan križ. Križ, ki je označil človeško grobišče. Križ, ki je znamenje odrešenja, orodje Božje ljubezni, ki pove, da Bog človeka tako ljubi, da je dal svojega sina na oltarju križa zanj. V teh talcih so preprosti straničani takoj prepoznali ljudi in jim znamenjem križa dali človeško dostojanstvo. Rekli so, naj križ iz zemlje izvleče zlo, ki je bilo storjeno. Spomin ohranjamo tudi mi. Spomin, ki je dolg človeščnosti sočloveku. Spomin, ki se danes na avtentičnem mestu zločina in grobov, ki nas opominja, da smo nekaj desetletij nazaj pozabili biti človeška družina in da se to nikoli več ne sme zgoditi. Amen. Sestre in bratje, v živi zavesti občestva svetih smo vsi živi in rajni združeni v svetem duhu v eno družino. Z vsem zaupanjem prosimo zdaj trojedinega Boga za vse rajne. Nebeški Oče, vsi ljudje smo tvoji ljubljeni otroci, sprejmi v večni dom vse rajne in vse tiste, ki so še na poti k tebi. Prosimo te, usliši nas. V svoji očetovski dobroti bodi usmiljen posebno s tistimi, ki so umrli nagle in nesrečne smrti in so pomoči najbolj potrebni. Prosimo te, usliši nas. Jezus, naš brat in odrešenik, v neizmerni ljubezni si nas, za nas daroval svoje življenje na križu, sprejme svoje kraljestvo, luči in slave, vse rajne. Prosimo te, usliši nas. Podeli vso srečo in večno življenje vsem voditeljem narodov in vzgojiteljem ljudstev, ki so pospeševali mir, pravičnost in vsakršno omiko. Prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, Gospod življenja in ljubezni, naj najde v tebi večno veselje vsi naši rajni, starši, prijatelji, sorodniki in dobrotniki, pa tudi vsi tisti, ki tukaj počivajo in ki so z nami hodili skozi življenje. Prosimo te, usliši nas. Oživi nam tudi vero v življenje po smrti, očisti nas samoljubnosti in zemeljske navezanosti, podeli nam milost, da bomo res ena človeška družina v Božji ljubezni. Prosimo te, usliši nas. Pa za vse rajne zmolimo Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Molimo. Usmiljeni Oče, sprejmi naše molitve, žrtve in dobra dela za naše rajne in jim skaži svojo neizmerno očetovsko dobroto, ljubečo skrb Jezusa, dobrega pastirja in svetega duha posvečevalca, da se bodo v tebi veselili veko maj. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom. Blagoslovina je z Bog vse to lažbe, ki je človeka v nedoumljivi dobroti ustvaril in ga po vstajenju svojega edinorojenega sina dal vsem vernim upanjem, da bodo vstali k novemu življenju. Amen. Nam živim naj odpusti grehe, vsem rajnim pa da delež večne luči in svoj pokoj. Amen. Verujemo, da je Jezus Kristus res vstal od mrtvih, naj z njimi tudi živimo v večni sreči. Amen. To je nam vsem podelil vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Današnjo žalno slovesnost bomo sklenili stihi in pesmijo. Z globokim spoštovanjem, pa vendar optimistično zazrti v boljši jutri. Ker samo milijon nas je, kot bomo slišali v recitaciji slovenska pesem Karla Destovnika Kajuha, ki jo bo med nas prinesel David Voh. Samo milijon, ki ga trpljenje krotoviči in vendar ga nikoli ne uniči. In potem bomo prisluhnili pesmi o svobodi,
ki so jo ob današnji priložnosti pripravili pevci moškega pevskega zbora Ivo Štruc. Zdaj zaori pesem o svobodi. Samo milijon nas je. Milijon umirajočih med mrliči, milijon, ki pijejo v mokri, biriči, en sam milijon, ki ga trpljenje krotoviči in vendar ga nikoli ne uniči. Nikoli in nikdar. Zato, ker nismo trhle bilke, ki potočijo vene. Ker mi nismo le številke, smo ljudje. Edino hlapci cvilijo ponižno, kakor psi, in lajajo, da nas je malo, da bi v uporu vse pobralo. Oče ljudi bi ne bilo pri nas, ljudi, ki ne ubogajo na vsak ukaz, tedaj bi nas že kdaj odnesel plaz. Tako pa še živimo. Čeprav nas je milijon samo, zdahnili bi, da ne trpimo z uporno dvignjeno glavo. Se ob koncu današnje žalne spominske slovesnosti zahvalim prav vsem, ki ste se danes zbrali tukaj in počastili spomin na frankolovske žrtve. Ker, kot je zapisal Kant, kdor živi v spominu drugih, ni mrtev, je samo oddaljen. Mrtev je tisti, ki ga pozabijo. Mi ne bomo pozabili. Hvala še enkrat vsem skupaj, da ste prišli, spoštovane in spoštovani, in če ne prej, se srečamo na tem istem mestu
ob letu osore. Srečno.